Pozdravljene, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. April je v mestni občini Celje prazničen mesec in tudi priložnost za pregled opravljenega zlasti od prejšnjega praznika in seveda za predstavitev načrtov. Zato je tokrat z nami župan mestne občine Celje Bojan Šrot. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Torej, kako bo z letošnjim praznovanjem? Najbrž vas vsi na začetku najprej to vprašajo, ali bo uživo proslava, ali bojo dogodki, bodo prireditve? Proslava bo zagotovo uživo. Mi se predvsem veselimo tega, da bo lahko malce drugačna, kot sta bili zadnji dve, zaradi vseh omejitev v zvezi s pandemijo. In pričakujemo, da bo letos polna dvorana Narodnega doma, tako kot je običajno, da bo zelo slovesen, lep kulturni program. Osrednja nit proslave pa seveda izročitev vsakoletnih občinskih priznanj različnim dobitnikom, tisti, ki jim takrat izrečemo zahvalo, priznanje in izkažemo čast za vse, kar so naredili in dosegli. No in letos imate kar tri častne meščane. Ja, pride kakšno leto, ko pride več kvalitetnih predlogov, namreč Komisija za volitve, imenovanje, priznanje, nagrade, pa tudi mestni svet so vezani na predloge, ki jih podajo različne institucije v mestu, občani, društva in podobno. In letos je res, rekel, bogato leto, dobili bomo tri nove častne meščane. Vsi trije se nedvomno zaslužijo to priznanje in smo zelo veseli in ponosni, da taki ljudje živijo med nami. Govorimo o gospodu Janku Turnšku, gospodu Jožetu Wolfandu in gospodu Milanu Zupančiču. Vsak na svojem področju je pustil pomembno sled v mestu, naredil več, kot je od človeka normalno zapričakovati, hkrati pa so bili vsi zelo vpeti in so še pravzaprav v dogajanju v mestu na različnih področjih, recimo gospod Turnšek, pionir kabelske televizije v Celju, podjetnik, vse življenje gasilc, gasilski funkcionar, gospod Mile Zupančič, uspešen direktor družbe Aero Celja, zaljubljen v rokomet, še vedno aktivn spremljevalec tega dogajanja in pa tudi Jože Wolfand, ki je pravzaprav idejni oče pesniške nagrade Veronike, publicist, podjetnik, pesnik, skratka, trije izjemni ljudje. Tudi celjski grbi bodo trije? Ja, tudi. Enega bo dobil gospod Igor Dosedla, dolgoletni direktor šolskega centra Celje, ene največjih šol v Sloveniji, ki je izjemno uspešno upravljal svoje delo. Drugega Bojana Mazil Šulinc, direktorica Doma ob Savinji, ki tudi predstavlja presežek na svojem področju. Mi si rečemo, da je to več kot zgolj dom, ampak recimo dom starostnikov, ampak da je resnično pravi dom vseh tistih, ki tam živijo in se počutijo tam kot doma, z svojim toplim odnosom do stanovalcev, do zaposlenih. Vse skozi uvaja različne novosti, tako da smo ponosni, da imamo tako institucijo v mestu, čeprav je ustanovitelj Doma ob Savinji država. Tretji zlati grb pa bo dobil Pokrajinski muzej Celje, ki deluje že 140 let in skrbi za našo kulturno dediščino, za različne zbirke. Področje delovanja Pokrajinskega muzeja je tudi sicer širše, kot je samo območje mestne občine Celje, gre za regijsko institucijo, ki je tudi zelo inovativna, zahvaljujoč zaposlenim v tem muzeju. Imamo ono čudovito razstavišče mesto pod mestom, pa zbirko celjskih grofov, Almo in še kaj. Zanimivo, srebrni celjski grb, knjigarna Antika, ne? Knjigarne niso pogosto med prejemniki občinskih priznanj in tudi kakšnih drugih. Ja, mogoče jih kje drugje pozabijo predlagati, no, ampak Antika je zelo prepoznavna knjigarna v mestu, ne samo zato,
ker je to zasebna knjigarna, ki pač prodaja, pravzaprav edina taka klasična knjigarna v mestu, ampak je prepoznavna tudi zaradi številnih dogodkov, ki se v tej knjigarni odvijajo, od pesniških večerov, predstavitve različnih knjig, knjižnih izdaj in podobnega, tako da si to priznanje res zaslužijo. Pa bronasti celjski grb in kristalni seveda tudi, ne? Letos bomo podelili tudi tri bronaste grbe, celjske grbe. Prejme ga Zvone Dežnak, ki je bil dolgoletni direktor družbe Toper, tudi im rekel en tak motor na področju razvoja tekstilne industrije v Celju, ki je žal danes skoraj da ni več. Bil je pa poznan potem, da je znal prisluhniti v svojem času, to je bilo še v času Jugoslavije in prejšnjega sistema, tudi potrebam vrhunskih športnikov. Jaz vem, da je recimo Toper izdeloval tudi potrebna oblačila za različne himalajske odprave, potem na hrbnike, tiste znamenite nosaške krošnje in podobno. Druga je, dobitnica je Tatjana Dremelj, ki je med Celjani, zlasti malce srednjimi ali pa starejšimi generacijami, prepoznavna ime na področju zabavne glasbe in pa gospa Helena Novak za svoje delo na področju floristike, cvetličarstva, izjemno uspešna in priljubljena cvetličarna v Celju. Letos bomo podelili zgolj dva kristalna grba, žal več predlogov ni bilo, to je priznanje, ki se podeljuje za odličnost v času študija. Prijeli ga bosta dve mladi dami in sicer Iva Džekić-Tanjšek in pa Tjaša Žohar, obe odlični študentki za odličnost v času študija, pa tudi za spodbudo pri nadaljni karieri. Verjetno na tak način tudi povežete mlade, ne? Tudi če gredo potem kam drugam, vedno vedo, odkot so prišli. Ja, jaz mislim, da tega nikoli ne pozabiš, kje je tvoj dom in kje si hodil v šolo, odkot prihajaš, tudi če te kariera ali pa kakšni drugi razlogi kasneje odnesejo kam drugam. S tem jim pravzaprav pokažemo, da smo ponosni in da se skupaj z njimi veselimo njihovega uspeha. In seveda, jaz sem prepričan, da je še več odličnih študentov, pa jih žal nihče za to nagrado ni predlagal. Običajno so starši tisti, ki najbolje vedo, kako so njihovi otroci končali študij. In če je kdo leto zamudil, naslednje leto je nova priložnost. Galerija na prostem bo tudi letos. Ja, to je tradicionalen dogodek v obdobju oziroma času občinskega praznovanja. Običajno smo to galerijo vedno pripravimo na neko temo in smo jo običajno prezentirali na teh velikih jumbo panojih. Letos bo malce drugače. Namreč galerija bo postavljena na Savinjskem nabrežju. Nekaj tudi zaradi tega, ker smo pač v predvolilnem času in so ti jumbo panoji v veliki meri zasedeni z predvolilnimi sporočili. Letos bo Celje gostilo tri velike mednarodne dogodke. V juniju svetovno prvenstvo v rokometu za mladinke, potem v novembru za članice, bo eno izmed mest gostiteljev, vmes pa izjemno velik dogodek Gasilska olimpijada Celje 2022, kjer pričakujemo udeležence iz 23 držav z celega sveta, preko 10.000 udeležencev, tako tekmovalcev kot podpornikov, spremljevalcev. In mladi so slikali na te teme, tako da tisti, ki so izdelke videli, so povedali, da so zelo dobri, kakovostni in smo ponosni, da imamo tako ustvarjalne mlade ljudi. In bodo tudi takrat v času teh dogodkov na ogled, ne samo ob občinskem prazniku? Ja, upam, da se bodo ohranili, veliko je odvisno tudi od tega. O prazniku mestna občina Celje izda tudi mestni časopis? Ja, res je. Mislim, da že gre za 33. številko. Gre za časopis, ki ga dostavimo vsa gospodinstva v mestni občini Celje in je predvsem informacijske narave.
brez kakršne koli politične propagande. Želi, da bi Celjanke in Celjani bili čim bolje informirani, kaj se dogaja, kaj se načrtuje in ne nazadnje tudi, kaj se je naredilo v mestni občini. Celje, jaz mislim, da večino prebivalcev vsake občine zanima, ne samo dogajanje pa njih doma, ampak tudi v okolici. Vedno govorimo ob občinskem prazniku o dosežkih, včasih pa tudi rečemo, kaj pa ni uspelo narediti, ampak en velik projekt, ki je bil zdaj zaključen in težko pričakovanje prizidek osnovne šole Hudinja, kaj ne, za tiste starše tam niso vsi otroci mogli obiskovati tisto njihovo matično šolo, ker je bila pretesna, torej zdaj je uspelo, kako je, otvoritev je bila? Ja. Seveda, tega smo zelo veseli. Osnovna šola Hudinja je največja celjska šola izmed desetih. Prostorska stiska je bila takšna, da so imeli, ravno včeraj sem se pogovarjal z vršilcem dolžnosti ravnatelja na osnovni šoli Frana Roše, da so imeli en razred od hudinskih otrok, če tako rečem, tisti, ki bi po šolskem okolju spadali v osnovno šolo Hudinja, pa so hodili na osnovno šolo Frana Roša. Zgradili smo velik prizidek, lep, sodoben, energetsko varčen, s 12 novimi učilnicami, 5 kabineti. Nekaj smo postorili tudi v starem obstoječem delu šole, energetsko izboljšali stanje. Nas pa čaka še nekaj dela na zunanji ureditvi, predvsem na tribunah športnih igrišč. Čeprav je to ena najlepših šol z čudovitim parkom, in smo veseli, da praktično od takrat, ko je šola bila pozidana, je ta park ostal ohranjen. Čeprav so bile kdaj kake težnje, da se še kaj pozida, ampak... Sploh, ker je v jedro, ne, v mestne. Ja, seveda, ampak ta šola ima res veliko življenjskega prostora, če temu tako rečem. Kako pa je bilo z denarjem? Ja, celoten projekt je stal nekaj čez 2 250 000 evrov. Nekaj manj kot 400 tisoč evrov nepovratnih sredstev pričakujemo od ekosklada in pa od Ministrstva za izobraževanje in šport 1 700 000 evrov. Zelo veseli smo, da je lani ministrstvo po dolgem, dolgem času, jaz mislim, da skoraj več kot 10 letih, končno imelo razpis tudi za sofinanciranje izgradnje osnovnošolskih objektov. Mi smo se na ta razpis prijavili in bili uspešni, kot že rečeno, z tem 1 700 000 evrov nepovratnih sredstev, kar pomeni, da se bomo malce prej lahko lotili gradnje novega vrtčarskega objekta na Škapinovi ulici, to je enota Čira Čara. Objekt je dotrajan, mislim, da je iz leta 1986 in strokovnjaki so ugotovili, da bi bilo neekonomično, da ga gremo prenavljati, bomo zgradili nov objekt. Čaka nas pa seveda še ena naloga na področju osnovnošolskega prostora in sicer na drugi osnovni šoli moramo zgraditi eno manjšo telovadnico in še nekaj kabinetov, tudi tam je prostorska stiska velika. Kar pomeni, da je kar dobra nataliteta in število prebivalcev, ne, po drugi strani teh težav, ali mislite, da ne? Ja, ampak ta nataliteta je za 6 let nazaj, recimo, ne, sem pričakoval, da bo zdaj v času korona krize nataliteta malce više, ljudje so bili veliko doma. Žal, podatki ne samo za Celje, ampak za celotno Slovenijo niso spodbudni, tako da bo verjetno država morala na tem področju, demografskem področju, narediti kakšne bolj konkretne in spodbudne korake. Morda lahko vseeno napoveste, kdaj bi vrtec na Škapinovi lahko bil zgrajen? Ne morem napovedati, kdaj bo zgrajen, ampak v letošnjem letu imamo v proračunu sredstva za projektno dokumentacijo. Namreč ta, s temu rečem, nevidni del tudi traja kar nekaj časa, da pridobimo projekt, so potrebno dokumentacijo in predvidoma bi se gradnje lotili v naslednjem letu. Prenovili in odprli ste tudi prenovljene prostore na Gregorčičevi 6. Tam je zdaj, so prostori tudi zdravstvenega doma. Kako so zaživeli, so polni? Ja, seveda, se ta objekt je nekdaj že bil objekt zdravstvenega doma, to se starejši Celjani in Celjanke spomnijo.
Zdravstveni dom na lokaciji, kjer je sedaj, je pravzaprav že pokal po šivi in takrat, ko smo se odločili, bila dilema ali izgraditi prizidek na obstoječi lokaciji ali pa prenoviti te nekdanje prostore zdravstvenega doma, kjer je kasneje dolga leta bil center za socialno delo in so bili v veliki meri prazni in seveda edina racionalna in gospodarna odločitev bila prenova obstoječih že zgrajenih prostorov. Mestna občina je odkupila še nekaj stanovanj v tem objektu, skupaj odkupila tudi prostore ministrstva za pravosodje, tam je imela svoje prostore delovno sodišče oziroma smo naredili menjavo za druge prostore, tako da je sedaj celoten objekt namenjen dejavnosti našega zdravstvenega doma. Prostori so lepi, čudoviti, investicija je bila precej velika, 3,4 milijone, brez upoštevanja začetne vrednosti zgradbe seveda in celjski zdravstveni dom ima zdaj res odlične prostorske pogoje za delo, zlasti tisti del, kjer je bil prej najbolj podhranjen, če tako rečem, fizioterapija in še nekatere specialne stvari, tako da smo na koncu vsi zadovoljni, tudi tisti skeptiki, ki so takrat nasprotovali te prenove in se tako goreče zavzemali za gradnjo prizidka. Meni se je res delo že takrat škoda in se je zdaj izkazalo, da smo imeli prav, da bi tisti prostor med zdravstvenim domom in bolnico Celje, ki je tako ali tako že precej pozidan, še dodatno pozidali z nekim prizidkom, s tem zmanjšali zelene površine, hkrati pa imamo preko ceste, preko ulice pa prazen objekt. To bi bilo res skrajno negospodarno. Niste se pa potem odločili za nadhod, nekaj časa je bilo rečeno, da bosta objekta povezana? Ne, nismo se odločili, ker smo potem tudi v dogovoru z vodstvom zdravstvenega doma in projektantom ugotovili, da to pravzaprav ni potrebno. V Celju namenjate veliko pozornosti zelenju, drevesom. Nazadnje smo bili pri vas, ko ste odprli čisto poseben park. Zakaj je tako poseben? Pa menda je bila to vaša ideja. Ja. Celjani so zelo občutljivi na zeleni sistem. Mesto pač ima določena bremena, rečemo 150-letne industrije v mestu in Celjanke in Celjani so zelo ekološko osveščeni in kot sem že rekel, občutljivi na vsak poseg v zeleni sistem. Za izgradnjo podaljška severne vezne ceste oziroma ceste dr. Janeza Cvirna proti cesti na Ostrožno je med samo cesto in vodotokom, ki mu rečemo kanal LKS, Ložnica, Koprivnica, Sušnica, en tak grd izraz, nastala na velika površina, za katero smo ves čas vedeli, da jo bomo ozelenili. Smo tehtali med različnimi možnostmi in se na koncu odločili, da tu naredimo en tak mini park. Posebnost tega parka, ki mu rečemo park dreves C, s tem podarjenim C-jem, ki ga ponavljamo tudi pri celebusu, kolescu in še čim, smo se odločili, da damo in povabimo občanke in občane, pa tudi gospodarske družbe, pravzaprav vse institucije, pravne subjekte v mestu, da lahko prispevajo drevo za ta park. Mi smo bili nad odzivom izjemno presenečeni, namreč mislim, da v enem tednu se je javilo več kot 150 donatorjev. Prostora v parku je zaenkrat bilo za 118 dreves, koliko smo jih posadili. Nekaj imamo na tej lokaciji še prostora in glede na izjemen odziv in pozitiven odziv smo se odločili, da bomo to akcijo jeseni še nadaljevali in jo mogoče potem vsako leto znova zagnali. Ugotovili smo, da imajo ljudje prvič si želijo nekaj prispevati za bolj zeleno okolje, hkrati imajo zelo različne razloge, zakaj so donirali 100 evrov, kolikor je bil znesek donacije za posamezno drevo. Nekateri kot spomin na kakšen dogodek, obeležitev, ne vem, kakšne obletnice, rojstva ali kaj podobnega. V parku smo posadili
18 različnih vrst cvetočih dreves, tako da ta park bo spomladi zelo lep, že zdaj nekatera drevesa cvetijo. Hkrati so to tudi medovita drevesa, tako da bodo paša za čebele in uči. Čaka nas še nekaj dela na zemlji, kjer bomo sejali v prihodnjih dneh travo. Tudi tu smo se odločili, da bomo sejali travne mešanice teh klasičnih travnikov, kakršnih skoraj da več ne vidimo, z vsem travniškim cvetjem. V jesenskem času pa bomo verjetno posadili še nekaj tistega najbolj zgodnega spomladanskega cvetja, kot so narcise in pa žafrani oziroma krokusi. Tako da bo nastalo tu eno tak čudoviti zeleni pas med samo cesto, ki je tudi dobra prometna rešitev za ta del Celja, in pa stanovanjskim naseljem na severni strani. Ne gre pa pozabiti, da tudi na južni strani te ceste proti Sončnemu parku je že kar nekaj let sprejet podroben občinski prostorski načrt za izgradnjo individualnih stanovanjskih hiš in da se bo tudi to območje slej ko prej pozidalo. Ampak za ta območje parka so bile kakšne ideje, da bi se to pozidalo, da je to dragoceno tudi z vidika nepremičnin? Ne, tu prvič gre za zelo podolgovato parcelo, kjer pozidava ni možna, tako da bomo po enakem stilu, kot sem že rekel, uredili še podaljšek proti vzhodu, vse tam do tistega krožišča ceste v Lokroc in ceste doktorja Janeza Cvirna. Tam imamo prostora še za 40 dreves, pa verjetno potem še ob Greven Brojški in še kje. Problem je bil tem, da pravzaprav nismo mogli ustreči vsem donatorjem v tem, da praktično nismo mogli kupiti dreves. V tem času je izjemno povpraševanje po celotni Evropi. Naši iz podjetja Zelenic so bili v dveh velikih drevesnicah v Italiji, ena čez 400 hektarjev, druga čez 800 hektarjev velika. Si je težko predstavljati tako velike drevesnice, ampak tisti največji niso dobili niti enega drevesa, nekaj potem v manjši, nekaj smo jih pa kupili še v sosednjih državah, ker smo pač želeli kupiti zgolj cvetoča, medovita drevesa. In malo starejša, ne eno let. Ja, to pa je že dolgoletna praksa, da kupujemo malce debelejša drevesa, ta potem hitreje prevzamejo to funkcijo, zaradi katerih pravzaprav sedimo, se pravi, oblikujejo bogate krošnje, nudijo senco, zavetje različnim živalskim vrstam, pticam, hladijo mesto v poletnih vročinah in podobno. Travniško cvetje si bodo pa lahko verjetno nabrali Celjanke in Celjani, ne? Ma ja, čeprav upam, da ne vse cvetje, veste, po dveh dneh že uvene, najlepše je, če bo ostalo tam, kjer je, zlasti, ker je to območje tudi zelo frekventno, ljudje se sprehajajo po peš poti, ki poteka po nasipu, potem se vozijo po kolesarski stezi, ki je ob cesti. In naša želja je, da to območje tudi ne bi postalo WC za hišne ljubljenčke. No, v Dečkovem naselju to je tudi en tak zelo velik projekt, na katerega ste zelo ponosni. So se konec oziroma sredi decembra lani vselili prvi stanovalci v prvih dveh blokih. Kakšen je odziv, kako je z ostalimi štirimi objekti? Mene še noben od stanovalcev ni poklical, tako da ljudje ponavadi, če so zadovoljni, ne kličejo, če jih pa kaj moti, pa kličejo, sklepam, da so zadovoljni in veseli, da so dobili nova stanovanja, ki so lepa, res kvalitetna. Treba je povedati, da imajo vsa ta stanovanja tudi rekuperacijo, tega ni niti v objektih, stanovanjskih objektih, ki se gradijo na trg, tako da sem prepričan, da so najemniki zelo zadovoljni. Dobro teče tudi nadaljevanje tega projekta. Garažna hiša je že končana in služi svojemu namenu. V ostalih štirih objektih pa se bodo stanovalci priselili predvidoma v izteku tega poletja. To so bila tudi evropska sredstva?
Ja, to so bila tudi evropska sredstva. Gre seveda za zelo velik projekt, 142 stanovanj plus garažna hiša na tej lokaciji, vrednost investicije je preko 16 milijonov evrov. Mestna občina je namenila 5,8 milijonov evropskih sredstev za ta projekt iz mehanizma CTN, približno 1,3 milijona za komunalno opremo tega območja, plus vrednost zemljišča. Ostalo pa je del, ki ga je zagotovila družba Nepremičnine, 100% v lasti mestne občine Celje v obliki kredita, ampak to je naložba, ki je bila potrebna in je vsakako smiselna. Verjetno je potreba po najemnih stanovanjih še večja. Tudi razpis je pa ta že zaključen za ta stanovanja, ki še niso vseljena. Ja, te postopke vodi naša družba Nepremičnine, tako da mislim, da je razpis zaključen že zdavnaj. Dejstvo je, da imamo praktično vse skozi, tam nekje med 400 in 500 prosilcev za različna stanovanja. Čeprav je naš stanovanjski fond, javni stanovanjski fond, če tako rečem, zelo bogat. Mi imamo preko 2000 stanovanj v javni lasti, kar je glede na velikost mesta pravzaprav največ v Sloveniji, bistveno več kot jih ima Ljubljana, ki ima okoli 5000 stanovanj, mislim, da v javni lasti, ali pa nam primerljive občine, kot so Kranj, Koper in še kakšno. Ta stanovanjski fond vsako leto tudi dopolnjujemo, sedaj smo ga že dopolnili in ga še bomo s temi 142 stanovanji. Družba Nepremičnine se pripravlja tudi na obnovo objekta, ki so ga že kupili pred leti tam pri gledališču, kjer bodo varovana stanovanja, tudi po teh stanovanjih velika potreba. Sem pa vesel, da je zelo živahno tudi na področju gradnje stanovanj za trg, tudi to blaži stanovanjsko stisko. Slovenci smo radi lastniki prostorov, kjer bivamo ali stanovanja ali hiše. In sem vesel, da tudi tam, da je to področje zelo živahno, da stanovanja gredo dobro v prodajo, kolikor imam informacijo, verjetno je razlog temu, da se praktično 10 let ni zgodilo kakšnega novega večstanovanjskega objekta. Med projekti, ki jih načrtujete oziroma so že v izvajanju, je tudi navezovalna cesta Ljubečna, avtocestni priključek Celje vzhod. Kako je, zakaj je potreben oziroma kdaj naj bi se zasadila prva lopata, da rečemo tako? Zadnja pravzaprav, ker projekt gre proti koncu, to je avtocestni priključek Celje vzhod, severni del, kot mislim, da ima delovno ime, seveda, ker poteka severno na priključku Celje vzhod, severno proti sosednji občini Vojnik. Ta cesta je pomembna, ker bo na eni strani razbremenila samo naselje Ljubečna, skrajšala dostop do avtoceste celotnemu temu območju Aclina, Zadobrove, Ljubečne, občine Vojnik, če tako rečem. Hkrati bo zgrajen tudi nov cestni priključek do industrijskega dela na Ljubečni, do poslovnega dela, tako da se bo tudi tovorni promet umaknil v sedanji cesti, ki poteka mimo šole, mimo sedeža krajevne skupnosti. Malce so se dela zavlekla zaradi spremembe projekta, namreč na našo željo je bil kasneje doprojektiran in tudi zgrajen še eno krožišče, ravno za to cesto, servisno cesto za industrijsko cono. Gre pa pri tej investiciji za investicijo države, tako da mestna občina sodeluje v manjšem delu v tem projektu. Kakšna dela pa potekajo pri mestni tržnici? Pri mestni tržnici pa urejamo še tam manjkajoči del, mi smo temu rekli, peta faza prenove starega mestnega jedra. Tisto divje parkirišče, verjetno se ga Celjanke najbolj potem spomnijo. To je bilo zemljišče, ki je bilo v zasebni lasti. Smo si dolga leta prizadevali, da smo ga odkupili in sedaj urejamo tam en manjši trgec z
zelenim sistemom, klopcami, tako da prenovo komunalne infrastrukture, se pravi kanalizacije in vsega, kar je pod zemljo in nekje do začetka junija bo tudi ta del, ki predstavlja razširjeno območje mestne tržnice, urejen. Ne bo stilu, več parkiranja tam? Ne, to bo park. V stilu, kot je urejeno sicer naše staro mestno jedro. Zanimivo, ne? Pa vendar zelo pomembno. Odprli ste brezplačne javne sanitarije. Ne? Kar nekaj časa tega ni bilo, da ne govorimo o drugih mestih in krajih. Ne? Ampak pravzaprav je to zelo pomembna investicija. Ja, ene so brezplačne, ene pa ne. Prej smo imeli pravzaprav edine javne sanitarije na mestni tržnici. In zlasti v času korona krize, ko je bilo veliko tudi gostinskih lokalov zaprtih in so seveda ljudje prej uporabljali sanitarije teh lokalov, se je pokazala potreba v mestu, da se zgradijo tudi javne sanitarije in smo v relativno kratkem času dobili ene v pritlični etaži celjskega doma, tam, kjer je nekdaj bila cvetličarna, zraven tropske hiše, sanitarije so dostopne tudi za invalide, njim dostopne tudi 24 ur na dan, sicer pa se zvečer ob 21. uri zaprejo. Hkrati smo tu pri Tuški mački postavili kontejnersko rešitev sanitarije, te pa so plačljive, 50 centov. Stane uporaba z željo, da ljudem omogočamo dostojno upravljanje potreb tudi v takrat, ko so v mestu in ko so mogoče gostinski lokali zaprti ali še kaj. To je pač nek civilizacijski standard za sodobna mesta. Omenili ste Turško mačko, se že ve, kaj bo s tistim objektom? Ta je v lasti mestne občine, mi smo ga v stečaju kupili oziroma objavili predkupno pravico. Imamo nekaj interesentov, ki bi radi vložili, naša želja je, in pri tem bomo ustrajali, da to ostane objekt, ki bo ostal kot hotel. Mestni hotel, manjši hotel in se ga bomo v bližnji prihodnosti lotili prenove. Najbolj tak prepoznaven objekt je seveda stari celjski grad, ki kraljuje nad Celjem. Tam ves čas potekajo neka dela, ne? Zdaj tudi naprej tic in kavarna se obnavljata. Seveda, takšno staro zgradbo, ki jo sicer mi prezentiramo kot ruševino, grajsko ruševino, ampak je lepo urejena, sanirane so obrambni zidovi, stene nekaterih objektov, nekaj nas še čaka dela na gotskem in romanskem palaciju, ampak tudi ostalo, tisto, kar smo zgradili in kar je sodobnega, je treba prenavljati. Zelo veseli smo, da ima celjski stari grad izjemen obisk. Mislim, da je bilo v lanskem letu že preko 70 tisoč obiskovalcev kljub vsem omejitvam korona krizi in da se bomo s takim tempom kmalo približali številki 100 tisoč. Imamo dokaj natančne podatke, kaj ti obiskovalci plačajo stopnino in ta denar, ki se od stopnine nabere, potem vlagamo nazaj v urejanje tega gradu. No, teh kulturnih objektov, starih, obnovljenih, je zelo veliko v Celju, kaj ne? In tam pravzaprav kulturni turizem je kar močan v vaše mesto. Imamo veliko potencijalov za razvoj kulturnega turizma, ki pa še ni na tem nivoju, kakršnega bi si želeli in upam, da bo to kmalo. Upam, da bo tudi Slovenska turistična organizacija končno enkrat začela promovirati celotno Slovenijo svojih promocijskih aktivnosti, ne samo zahodnega dela, če tako rečem. Ne nazadnje regijska destinacija, dežela Celjska, z vsemi naravnimi zdravilišči v okolici ustvari več prenočitev kot ena zelo turistična občina Piran. Od vsake nočitve, kot vemo, se plača turistična taksa, del te 20% gre na STO za promocijo in smo s to promocijo zaenkrat zelo nezadovoljni. Jaz sem bil v januarju tudi na Expo v Dubaju, kjer smo imeli čudovit objekt na odlični lokaciji, pa slabo prezentacijo. Predvsem mi, ki smo prihajali iz tega vzhodnega dela Slovenije, smo lahko bili upravičeno razočarani,
kaj ti v predstavitvenem filmu Slovenije, ki je bil pravzaprav turistični film, čeprav Expo je gospodarsko ciljena svetovna razstava, ampak ok, bili so različni sklopi, ampak v tem predstavitvenem filmu Vzhodne Slovenije ni bilo, ko da ne obstajamo. In smo rekli, da ravno naslednji teden, mislim, da imamo celo ta teden, sestanek z novo direktorico in da bomo zelo jasno postavili zahteve, da nas v teh promocijskih aktivnostih enakomerno promovirajo. Namreč tudi v promocijskem filmu, ki sem ga videl v Dubaju, ni bilo ene grajske zgradbe v Sloveniji, če pravimo teh gradov veliko, ni bilo Logarske doline, tudi Savinja je zelo lepa reka, ne samo Soča, ni bilo Zelenega Pohorja, vinogradov, zdravilišč v tem delu Slovenije, prekmurskih ravnic, ko da se v teh promocijskih aktivnosti malce sramujemo tega dela Slovenije, ali pa so tisti, ki piše scenarije in snemajo to vrstne filmčke, zelo slabo razgledani in slabo informirani. Premalo poznajo, ne? Koliko smo videli fotografije z teh predstavitev, so bili tujci kar navdušeni, ne? Tudi nad celjskimi vitezi. Ja, mi smo potem v mesecu marcu, je naš zavod Celeja v okviru te promocije regijske destinacije dežela Celjska tja peljal tudi viteze in kot rečeno, v čudovitem objektu na super lokaciji, slaba promocija. Jaz mislim, da je vendarle potrebno, kada greš na tako razstavo, predstaviti celotno deželo, ne pa da se filmček začne z Bohinjem, Bledom, Ljubljano, Postojnsko jamo, vmesen kratek zračni posnetek parka v Rogaški Slatini in to bogavno v Podčetrtku, pa se nadaljuje Sočo, Lipico in zaključi s Piranom. Če je to za nekoga Slovenija, vsa Slovenija, potem ne ve, kako lepi državi živimo in da je pravzaprav celotna Slovenija zelo lepa. Tako. Morda greva zdaj čisto na drugo področje in še tudi na te manjše investicije, ki so pomembne. Na spodnjem delu pokopališča Tehar jeste postavili žičnato ograjo. Pa je zanimivo, da pravzaprav zaradi divjadi, ne? Da je tudi tu vse polno divjadi. Ja, kar je dober znak. Ne? Gre predvsem za srnjat, ki seveda pride tudi na pašo na pokopališče, kar pa je moteče za tak objekt, tako da smo postavili tam ograjo. Urejamo intenzivno tudi slovensko pokopališče na Golovcu, kjer imamo velik zgodovinski dolg do teh znamenitih Celjanov, ki so tam pokopani. To delamo skupaj z nekaterimi institucijami v mesto, kot so Pokrajinski muzej, Muzej novejše zgodovine in Zavod za varstvo kulturne dediščine. Ta dela, ki so se zdaj nanašale predvsem na ograjo okoli pokopališča, odstranitev zarasti, upravlja naše javno podjetje Zelenice in si želimo, da bi v končni fazi ta objekt dobil tudi bolj bogato, vsebinsko bogato prezentacijo, kdo vse je tu pokopan in kakšne so njegove zasluge za razvoj mesta. 120 in več let nazaj tu so pokopani številni znameniti Celjani, ki so pisali celjsko zgodovino še v času Avstro-Ogrske monarhije. Mi pravzaprav v mestni občini ne ločimo bolj pomembne, manj pomembne investicije, lahko jih ločimo zgolj kot velike, pa manjše po vrednosti finančnih sredstv, ampak včasih, če kje uredimo kakšen pločnik ali pa kaj podobnega, postavimo že kakšno ogledalo, je to za občane zelo pomembno, čeprav se skupaj relativno malo stane. Mi si želimo, da bi celotno mesto, celotno področje mestne občine Celje, zapravi tako mesto kot podeželjski del, bilo primerno urejeno in da bi ljudje imeli čim boljše pogoje za življenje in bivanje. Veliko pozornosti namenjate trajnostni mobilnosti, posebej kolesarjenju, menda ste bili kar presenečeni, da se ta javni sistem kolesce tudi po zimi kar precej uporabljal, niste ga umaknili, pa vabite pa tudi na pomladno kolesarjenje. Kaj pa je to? Ja,
Trajnostni razvoj je pravzaprav agenda, ki smo jo vse občine Savinjske regije in tudi mnoge gospodarske družbe podpisali oziroma se k temu zavezali že, mislim, da za 14 let od tega. To pomeni, da se pri vseh odločitvah, ki jih sprejemamo, tako okoljskih rešitvah kot projektih, upiramo na vsa načela trajnostnega razvoja in mobilnost je ena od tistih pomembnih komponent tega trajnostnega razvoja. Zmanjšati individualni promet, ki povzroča onesnaženje, tako z izpušnimi plini, hrupom, prašnimi delci in še čim. In v okviru tega trajnostne mobilnosti seveda kolesa zasedajo pomembno mesto. Sistem kolesce se je odlično prijel. Mi imamo več kot polovico vseh koles električnih, tako da za tisti, ki ga nima svojega, lahko v tem javnem sistemu preizkusi, kako je voziti električno kolo. Zelo veseli smo, da so se temu projektu, oziroma da imamo enak projekt v številnih sosednjih občinah, mislim, da jih je 8 ali zdaj že 10, kar omogoča, da si nekdo sposodi kolesce v Celju, se zapelje z njim do Žalca, Laškega, Brasloč ali katero drugih sosednjih občin, ki sodelujejo v tem sistemu. In seveda, zelo veseli smo, da je zelo veliko uporabnikov tudi po zimi. Nekateri kolesarji ali pa mnogi kolesarji, res pa je, da so zadnja leta zime bile relativno mile. Tudi prejšnje leta mi koles nismo umaknili, razne električni, ker se nam jih je zdelo škoda pustiti pod vedrim nebom, če temu tako rečem. No in za promocijo tega kolesarja, ne samo v rekreativne namene, naša želja je, da bi ljudje za vsakodnevne potrebe, za svoje poti v službo ali po drugih opravkih v čim večji meri uporabljali kolo ali pa tudi javni prevoz, se pravi Celebus, in 9. aprila bomo zopet malce kolesarili v promocijske namene proti Laškemu, se dobili tam nekje v Rifengozdu in potem to skupno druženje z kolesarji iz Laškega končali na tem novem tremarskem kolesarskem mostu. Veseli smo, da je bil pred dnevi uveden v dela tudi izvajalec kolesarske povezave Celje, Štore, Šentjur. Veliko se dela tudi na ostalih kolesarskih povezavah, tako da bodo Celjani in Celjanke, pa seveda tudi vsi ostali, lahko čim bolj varno kolesarili. Tudi to je pomembno. Ta povezava je državna? Ja, gre za več nivojev kolesarskih stez, če tako rečem, tako kot občinskih cest, pa državnih, ki se seveda prepletajo in ta povezava tako smeri Celje Laško kot Celje Štore Šentjur, pa ne nazadnje tudi Celje Žalec, so državne kolesarske ceste, kjer mi sodelujemo predvsem v tem mehkem delu, kot rečemo, pri pridobivanju zemljišč, soglasi, služnosti in podobnem. Pri nekaterih tudi v finančnem smislu. Preurejamo mogoče tudi kakšno občinsko cesto, zmanjšamo število parkirnih mest, narišemo kolesarske steze ali pa del pločnika namenimo za kolesarske steze. Skratka, Slovenija bo po mojem tam v roku onih 10 let, ker se po celi Sloveniji dobro pa poznam razmere v Savinjski regiji, zelo intenzivno gradijo te kolesarske povezave in Slovenija je zdaj v športnem smislu kolesarska velesila, v razdobju 5 do 10 let pa lahko postane tudi odlična kolesarska destinacija za vse rekreativce. Tako da ne bo potem tako akutno pomankanje parkirišča, ne? Nekateri so slabe volje, ker so zdaj steze na mesto parkirnih prostorov, ampak to gre v tej smeri. Mnoge zanima, a bo kolesarska dirka po Sloveniji tudi tokrat v Celju? Seveda, zaključek tretje etape bo v Celju. Mi smo zelo veseli, da že 8. leto gostimo ta velik športno pa tudi promocijski dogodek, ne gre pozabiti na ta promocijski vidik. Cilj bo letos na Celjskem Starem gradu, to je en atraktivni cilj,
Vmes bo seveda kolesarili še po drugih delih mestne občine Celje in se tudi tega dogodka zelo veselimo. Tudi letos smo tekmovali za najorganizatorja, to je pač spremljevalni del vsakoletne kolesarske dirke in že zdaj vabimo Celjanke in Celjane, da v čim večjem številu, letos upajmo ne bo kakšnih omejitev, glede število ljudi, da se v čim večjem številu zberejo v progi, v trasi in navijajo za kolesarje. Upamo in si želimo, da bodo prišli naši najboljši na to dirko. Vemo, da imamo zdaj kar 3 kolesarje med prvo peterico na svetu in kaj si hočemo še več želeti. Niso samo naši najboljši, ampak tudi na svetu najboljši, kaj ne? In smo ponosni na njih. To sodelovanje občank in občanov je vedno zelo pomembno, ne? Tudi pri spomladanskem urejanju, čiščenju okolja. Kako ste bili zadovoljni z letošnjo udeležbo na čistilnih akcijah? To je dolgoletna tradicionalna akcija. Mislim, da Celju se izvaja že več kot 30 let v tem pomladnem času. Tako da očistimo Slovenijo ali pa Celju si niso izmislili nekateri, ki se s tem zdaj radi kitijo. Ba jaz so nekaj dni nazaj celo imeli eni čistilno akcijo, neka politična stranka ali kaj, ampak jih na terenu nismo zaznali. Celjanke in Celjani pa gremo na to akcijo tradicionalno, kot sem že rekel, več kot 30 let. Traja pravzaprav 2 dneva, ker petek so na delo, če tako rečem, osnovnošolci in srednješolci, pa tudi vrtčevski otroci, potem v soboto pa ljudje po krajevnih skupnostih, mestnih četrteh, tistih najbolj frekventnih točkah v mestu. Ugotavljamo, da zadnja leta, sploh v času pandemije, se je izjemno povečalo količina teh malih odpadkov, predvsem z embalažo togov, in bomo mogoče celo morali razmisliti o tem, da uvedemo kakšen drugačen način zbiranja teh odpadkov na javnih površinah, namreč ti mali koški, ki so po Savinjskem nabrežju, po parkih, v bližini kakšnih javnih mest, zelo hitro so polni, včasih so bili namenjeni za kakšne manjše smeti, zdaj je, ne vem, 20-30 papirnatih skodelic za kavo, pa je že košek polnim, se seveda potem smeti okoli. Namen teh akcij ni samo to, da očistimo okolje, ampak da tudi upozorimo vse tiste packe, ki še vedno ne vedo, da se smeti ne mečejo v naravno okolje, pač spodbudimo k temu, da se tudi oni začnejo ekološko obnašati in da na koncu koncev nekdo za njimi mora počistiti. Tako kot mora kot nekdo počisti za tistimi brezvestnimi lastniki psov, ki ne počistijo za svojimi hišnimi ljubljenčki. No, če prav gre za praznično oddajo, pa vendarle ne moreva mimo dogajanja v Ukrajini, oziroma tudi Celje se je odzvalo, zbira pomoč nekaj ljudi, tudi tu živi iz Ukrajine nekaj beguncev. Ja, seveda tudi tokrat se je pokazalo, da smo Slovenci zelo solidaren narod in v Celju je bilo več akcij zbiranja pomoči. Trenutno se še ne soočamo s kakšnim večjim številčnejšim valom beguncev. Nekaj družin oziroma žensk za otroci pa živi pri nas. Mi smo zelo veseli, da smo jih zaenkrat uspeli namestiti. Naj povem, da smo tudi stanovanje, ki je sicer namenjeno gostujočim umetnikom, namenili in je bilo prazno, namenili eni ukrajinski družini, dvema ženskama z otrokom. Tudi na mestno občino ljudje kličejo in sporočajo, da imajo na voljo kakšne ustrezne namestitve. Vemo, da bo tudi država, če bo potrebna, Celje namreč predvideno kot eno izmed mest, kjer bo tak begunski center, da bo poskrbela za namestitev le-teh. Verjamem pa, da bodo tudi ljudje, če bodo dejansko fizično prišli begunci v večjem številu, odprli ne samo svoje srca, ampak tudi vrata svojih domov ali pa nepremičnin, ki trenutno niso v funkciji. Tako da, zaenkrat so stvari obvladljive in seveda vsi smo pretreseni v opazovanju in gledanju teh dogodkov v Ukrajini in si želimo, da bi se čim prej vse skupaj končalo.
No, verjetno pa skrbite tudi za tiste meščanke in meščane, ki živijo sicer na robu, ki se soočajo tudi zdaj z visokimi cenami ogrevanja in podobno. Tudi na to verjetno mora občina misliti, ne samo država. Mi smo ponosni in se s tem tudi radi pohvalimo, da smo zelo socialno občutljiva občina, da smo tudi v tistih finančno težkih časih, ki so trajali praktično 10 let ali pa še nekaj več od leta 2009 pa do 2 let nazaj, odkar je prevzela vlade, vajeti ta nova vlada, smo bili zelo slabo financirani. Lokalne skupnosti so bile finančno izrazito podhranjene in smo se raje odpovedali kakšnemu metru asfalta, pa kakšnemu kanalu ali čemu podobnemu, zato da smo vzdrževali ta visok socialni standard, ki ga v mestu imamo. Mi imamo izjemno razvejen sistem storitve pomoči na domu, ki ga v pretežni meri financira lokalna skupnost. To je pomoč starejšim občanom, ki še živijo v svojih stanovanjih, svojih nepremičninah in ne potrebujejo domske oskrbe. In seveda tudi v času korona krize smo pomagali tako tistim, ki so imeli status samostojnega delavca v kulturi, do podjetnikov. Ta energetska kriza je prizadela vse. Ne gre pozabiti in spregledati, da je tudi naša družba nepremičnine, družba energetika, ki je tudi prodajalec plina, ne samo distributer tega in pa upravljalec daljinskega ogrevanja, v 3-4 mesecih predelala preko 2 milijona izgube. Kar je na nek način logično, če plin kupuješ po 160 evrov in ga prodajaš po 37 ali kasneje, zdaj zadnja cena je 69. Še vedno zelo velik razkorak med nabavno in prodajno ceno. Ampak kljub temu so se položnice za nekatere občane, pravzaprav za vse, ki so na tem energentu zelo povečale in tistim, ki sicer ne pride v nek cenzus za socialno pomoč ali kaj, smo se odločili iz proračunskih rezerv nameniti 300 tisoč evrov za subvencijo plačila visokih stroškov energentov. Hkrati računamo, da bodo državljani dobili tudi od države ta energetski voucher in da bo ta energetska revščina, kot nekateri reče, jaz pa bom uporabljam izraz energetska stiska, čim manjša za prebivalce našega mesta. Hkrati pa seveda vse ljudi opozarjamo in opominjamo, da energija očitno ne bo več poceni in naj naredijo vse za to, da zmanjšajo porabo energije, da se energetsko sanirajo objekti, da se mogoče prilagodijo na kakšen cenejši sistem ogrevanja. Skratka, naj naredijo vse za to, da bodo pri tem privarčevali, koliko se seveda pač da. Celje je vendarle kar poznano po Sloveniji in tudi širše, tudi mednarodno sodelovanje je kar precej močno, ampak mogoče, da zaključiva tale praznični pogovor pa še z enim uspehom, ker tudi celjski dijaki so postali zmagovalci EME in bodo nastopili na Evroviziji. Kaj takega se pa mislim, da še ni zgodilo? Ne, kaj takega se res še ni zgodilo. Čeprav skupina Pepel in kri, ne, ki je, katero so sestavljali v velikem delu celjani ali pa nekdanjim celjani, so pravzaprav nastopili kot spremljevalna skupina. Mislim, da je Toto Cutugno, če sem si pravzaprav nekje celo zmagal na Evroviziji. Ampak upam, da bo kdo to še opazil in povedal, ne, ob teh komentarjih zdaj letošnje Evrovizije. Ja. Jaz si predvsem želim, vem, da bodo mladi iz skupine LPS, ki so pretežno dijaki ali pa nekdanji dijaki gimnazije Celje Center, mislim, da je eno dekle iz prve gimnazije, Slovenijo in seveda s tem tudi Celje, glede na to, da prihaja z našega mesta, dobro predstavili na tem velikem šovu, ki bo, mislim, da 10. maja v Torinu. Mi tudi zdaj vse goste, ki jih imamo s tujino, namreč Slovenci za svojo skladbo ne moremo glasovati, nagovorimo naj, če jim je skladba všeč, pa upam, da jim bo in verjamem, da jim bo, naj glasuje za nas, tako da se bodo čim bolje odrezali. Jaz
rekel, čisto osebno, ne razumem najbolje, kako lahko neke pesmi tekmujejo med sabo, ker pri glasbi je tako, da različni ljudem so različne stvari všeč in predvsem gre za to, da bo nastop odličen, da bo promocija dosegla svoj namen, kajti od samega nastopa je veliko odvisno, da mladi ne bodo imeli treme, ne nazadnje pa so navajeni javnega nastopanja in kaj se ima drugega še za zgoditi kot en lep nastop in na čudovito doživetje. To je rezultat tega, da pravzaprav tako po šolah kot v občini vedno dajete en poudarek na mladim, jim dajete priložnost, da se pokažejo, ne šele potem, ko imajo diplome in so, ne vem, uveljavljena imena. Vse, mi starejši radi govorimo, da na mladih svet stoji in da je njihova prihodnost. Je pa res, da se v mestu tudi različne institucije zelo močno upirajo in daje priložnost na mladim, kolikor je le možno. Mi tudi v tem našem mednarodnem sodelovanju, če se fokusiram na mestno občino Celje, praktično z vsemi mesti, s katerimi smo pobrateni največ ali pa preko 90% tega medmestnega sodelovanja temelji na mladih. Da pošiljamo mlade v ta mesta, s katerimi smo pobrateni, da tudi mlade iz njihovih mest povabimo v Celje. Mi vsako leto gostimo na Celjski koči v času zime, mlade iz 3-4 pobratenih mest, leto so bili recimo zopet mladi iz Gaziantepa. Dogovorili smo se, da bodo verjetno letos poleti šli naši skauti v Gaziantep, ki je čudovito mesto, veliko mesto, 2-milijonsko, izredno lepo urejeno, z mnogimi atrakcijami v okolici in se bodo mladi, tam je tudi en ogrom kampus, ki je prav namenjen za mlade in ga mladi tudi upravljajo in narejujejo in verjam, da se bodo imeli čudovito. Hkrati pa spoznali svoje vrstnike v Turčiji, tudi drugo kulturo, ne nazadnje tudi drugo vero. Za dobro sožitje vseh ljudi in mir na svetu je potrebno, da predvsem poznamo drug drugega, da ga razumemo in da spoštujemo to različnost, ki nas vse skupaj bogati. Kaj bi morda še rekli občankam in občanom ob prazniku? Seveda jim iskreno čestitam ob tem prazniku in želim, da bi še naprej bili ponosni na naše knežje mesto, da bi še naprej bili pomembni soustvarjalec življenja in dogajanja v tem mestu, skratka, da bi bili še naprej ponosni Celjani. Hvala lepa za pogovor. Hvala tudi vam. Tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala za pozornost. Lepo se imejte še naprej.